Dobrodan, sem skupaj. No, zdaj sem videl, da se nam je pridružila tudi dr. Dominika Novak Mlakar. Pozdravljeni. Pozdravljeni tudi Špelo Fistrič, Ano Šinkovec, Uroša Rozmana in pa našo Sonjo Pungartnik, ki je ambasadorka programa SWIT. Sonja je tudi predlagala to temo. Tako da bom najprej probal nekaj narediti, eno zadevo, potem bom Sonja ti tebi predal besedo. Evo, upam, da mi bo ratalo. Vabilo v program SWIT. Spoštovani, vljudno vas vabimo, da se vključite v program SWIT, državni program presejanja in zgodnjega odkrivanja predrakavih sprememb in raka na debelem črevesu in danki. Program že od leta 2009 poteka pod okriljem Ministrstva za zdravje Republike Slovenije. Nosilec programa je Nacionalni inštitut za javno zdravje. Program je namenjen moškim in ženskam v starosti od 50 do 74 let, tudi tistim, ki se dobro počutijo in nimajo težav. Cilj programa SWIT je namreč odkrivanje predrakavih sprememb in zgodnjih oblik raka na debelem črevesu in danki takrat, ko bolezenske spremembe še niso opazne. S sodelovanjem v programu SWIT ne boste imeli stroškov, saj je krito iz vašega obveznega zdravstvenega zavarovanja. K sodelovanju vas bomo povabili vsaki 2 leti do dopolnjene starosti 74 let. Za sodelovanje je treba vsakokrat izpolniti, podpisati in poslati izjavo o prostovoljnem sodelovanju v programu SWIT, saj vsakič znova potrebujemo vaše podatke in soglasje. Prosimo vas, da nam izjavo pošljete v čim krajšem možnem času, tudi v primeru, da ste v zadnjem času opravili kolonoskopijo. V tem primeru test blata ne bo potreben. Več o programu SWIT najdete v priloženi knjižici in na spletni strani programa SWIT www.program-swit.si. Za dodatne informacije nas lahko pokličete na telefonsko številko 01 620 4521. Nam pišete svit@nijz.si ali program SWIT, poštni predal 241 1001 Ljubljana. Obiščete SWIT-ovo kontaktno točko v preventivnem centru svojega zdravstvenega doma ali obiščete svojega izbranega osebnega zdravnika. Izkoristite priložnost preventivnega pregleda in se vključite v program SWIT. Mnogi so tako že izboljšali svoje zdravje in si rešili življenje. Med njimi ste lahko tudi vi. V skrbi za vaše zdravje vas lepo pozdravljamo. Dr. Dominika Novak Mlakar, doktorica medicine, specialistka, vodja programa SWIT, sodelavci. No, evo, to je to. Upam, da se je slišalo. Je. Zelo je. No, lepo. Potem bi pa jaz kar gospe Dominiki Novak Mlakar dal besedo, glede na to, da je bila najavljena takole s tem. Ker izvolite, gospa Dominika. Ja, hvala za te lepe uvodne besede. V bistvu je bilo zelo veliko informacij o programu SWIT zajetih v ta nagovorni video. Jaz vas lepo pozdravljam v svojem imenu in v imenu sodelavcev programa SWIT in hvala za to priložnost, da smo se lahko pridružili vaši petkovi Zoom kavici. Saj je to priložnost, da se predstavi program na enostaven in praktičen način čim širšemu krogu oseb, ki jim je program tudi namenjen. V svojem kratkem nagovoru se bom dotaknila o dejstvih raka debelega črevesa in danke v Sloveniji, kaj so vzroki za bolezen, kako okvirno program SWIT poteka, katero preiskavo dodatno naredimo za tiste, ki imajo pozitiven presejalni test in pa kakšne uspehe je v obdobju, odkar je program v Sloveniji dosegel. Po podatkih registra raka za Slovenijo, za rakom debelega črevesa in danke v Sloveniji vsako leto zboli okoli 1300 oseb. To je bolezen, ki se večinoma razvije iz tako imenovanih predrakavih sprememb na sluznici debelega črevesa in danke in tem sluzničnim spremembam pravimo polipi. Polipi se lahko širijo po sluznici po sami površini sluznice ali pa se oblikujejo v nekakšen izvesek, ki štrli v lumen črevesja.
Te predrakave spremembe polipi so lahko majhni, so lahko veliki. Če so majhni, običajno ne delajo posebnih težav, lahko pa občasno krvavijo, vendar so te krvavitve tako drobne, da se jih v blatu, v školjku ne vidi. Če pa so te predrakave spremembe polipi veliki, lahko delajo že več težav. Lahko so to krči ali bolečine v trebuhu, lahko povzročajo hudo zaprtost, spremembo pri odvajanju blata, odvajanje sluzi, kot svinčnik tanko črevo, tako da lahko povzročajo v najhujših primerih celo zaporo črevesa. In če polip ovira prehod blata ali pa plinov po črevesju, povzročajo to hude bolečine in je lahko tudi življenjsko ogrožujoče stanje. Zato je to potrebno, da se take spremembe v črevesu čimprej odkrije in odstrani. Vzroki za nastanek raka debelega črevesa in danke niso v celoti pojasneni, se pa veliko pripisuje nezdravemu življenjskemu slogu in okoli 5% primerov je vzrok dedne narave, torej pojav bolezni v družini. Med vzroki nezdravega življenjskega okolja oziroma življenja se omenjajo nezdrava prehrana s premalo vlaknin, preveč rdečega mesa, predelanih mesnin, telesna neaktivnost, debelost, uživanje alkohola in kajenje. Je pa verjetnost, da nekdo zboli za rakom debelega črevesa in danke, dokazano povečana z starostjo osebe in pa zdravstvenimi spremembami v predelu debelega črevesa in danke, kot so že prej omenjeni polipi, prisotna kronična vnetra črevesna bolezen, ali pa dedne pogojene okoliščine. V nagovoru je bilo omenjeno, da je program SWIT namenjen tistim, ki nimajo težav in iščemo tiste, pri katerih je možno, da pa imajo v telesu že raka ali pa predrakave spremembe, nimajo pa simptomov ali pa znakov za raka debelega črevesa in danke. Program je namenjen moškim in ženskam po starosti 50 do 74 let. V praksi to pomeni, ko oseba dopolni Abrahama na svoj 50. rojstni dan, strani programa SWIT na dom prejme vabilo s pojasnili o programu in pa z izjavo o sodelovanju. Če se oseba odloči za sodelovanje, se ta izjava izpolni, pa vprašujemo po določenih informacijah, na osnovi katerih se odločamo, ali je oseba primerna za presejanje. Namreč včasih imajo posamezniki okoliščine ali pa bolezni, zaradi katerih ni primerno, da jih spremljamo v programu SWIT s presejalnim testom, ampak rabijo redne kontrole pri gastroenterologu oziroma redne kolonoskopske preiskave. Te izključitvene kriterije, med njih štejemo že diagnozo raka debelega črevesa in danke pri osebi, če ima oseba kronično vnetno črevesno bolezen ali pa v preteklosti opravljene preiskave, na katerih so bili že ti predrakave spremembe odkrite in odstranjene. Če pa oseba nima teh izključitvenih kriterijev, ki sem jih naštela, se osebi na dom pošlje komplet za odvzem 5 vzorcev blata z priloženimi navodili. Torej, kot presejalni test v programu SWIT uporabljamo pregled vzorcev blata na prikrito krvavitev v blatu. Vsi vzorci se v programu SWIT pregledujejo v enem samem centralnem laboratoriju in izid te preiskave je lahko pozitiven ali negativen. Če je izid negativen, pomeni, da pri analizi vzorcev blata ni bilo najdene krvi, in v tem primeru oseba dobi izvid na dom in čez 2 leti program SWIT poskrbi, da se osebo ponovno povabi na presejalni test. Če pa se pri analizi vzorcev krvi ugotovi, da je vse v enem od vzorcev prisotna kri, pa pomeni, da se bo tako osebo napotilo na dodatno preiskavo, ki rečemo kolonoskopija. Za to preiskavo pa se dogovori z sodelavci klicnega centra programa SWIT. Pomembno je poudariti, da večina oseb, ki vrne vzorce blata, ima negativen presejalni test, to je kar 94% tistih, in samo 6% jih ima pozitiven test.
Pozitiven test pa ne pomeni, da ima oseba avtomatično raka, pomeni le, da je nekaj v črevesju, ki povzroča krvavitev, zato je pa pomembno, da gre oseba na dodatno preiskavo, ki je rečemo kolonoskopija, da se razjasni vzrok krvavitve, ki je pač povzročila pozitiven presejalni test. No, ta preiskava, kolonoskopija, je preiskava, pri kateri zdravnik, specialist s posebnim medicinskim pripomočkom, imenovanim kolonoskop, pregleda celotno debelo črevo. Kolonoskop je zaprs debela upogljiva cev, ki je sestavljena iz številnih optičnih vlaken, po katerih se slika črevesne notranjosti prenaša na zaslon, kar zdravniku omogoča pregled sluznice debelega črevesa in danke. Če zdravnik med samo preiskavo odkrije kakšne spremembe na sluznici ali pa naprimer že omenjeni polip, lahko tako spremembo ali polip odstrani z zanko, ki je del tega kolonoskopa, in to tkivo se potem pošlje tudi na histopatološki pregled. Lahko pa se zdravnik tudi odloči, ko najde kakšno spremembo, da odzame samo košček tkiva, temu se reče biopsija, in se prav tako pošlje v pregled k patologu. Patolog prejete vzorce pregleda, poda svoje mnenje, izvid in na osnovi naj se pol kolonoskopist odloča o nadaljnji obravnavi osebe. Tudi če kolonoskopija med udeleženci preiskave velja za nekoliko neprijeten pregled, pa se to stališče z leti vedno bolj spreminja v pozitivno smer, saj je marsikateri svitov pacient opisuje kot pozitivno izkušnjo in bi jo bil pripravljen tudi ponoviti oziroma priporočiti komu od svojih bližnjih. Da je ta preiskava manj neprijetna, je pa pripomoglo, da se je z časom so se izboljšale kolonoskopske tehnike, izobraževanje izvajalcev kolonoskopi in pa ne nazadnje tudi možnost, da dobi oseba sedacijo v primeru, če obstajajo okoliščine za to. Skratka, prizadevamo si, da bi v svitu čim več oseb, ki imajo pozitiven presejalni test, to preiskavo dodatno tudi opravili. In pri svitu se trudimo, da je kolonoskopija zagotovljena v roku enega meseca. Pri tem pa lahko oseba v dogovoru z sodelavci kliničnega centra programa SWIT izbira lokacijo in pa termin same preiskave. Zdaj dotaknili bi se še nekaj o uspehih programa SWIT, na kar smo zelo ponosni. Namreč program je v Sloveniji prisoten od leta 2009, to je bila takrat druga najpogosteje novo odkrita rakava bolezen pri obeh spolih skupaj, je pa vse do leta 2018 po pogostosti rak debelega črevesa in danke v Sloveniji zdrsnil na peto mesto, na kar smo zelo ponosni in temu pomembno prispevajo svitove kolonoskopije, na katerih se odstranjujejo te predrakave spremembe, in s tem se prepreči dobesedno nastanek raka. In ljudje v bistvu ne potrebujejo dodatnih obravnav. Odkar je program SWIT v slovenskem prostoru prisoten, je bilo odkriti že preko 3300 rakov debelega črevesa in danke in pri več kot 26 tisoč osebah je bila odstranjena predrakava sprememba, tako imenovana napredovala adenom, in s tem smo preprečili nastanek raka. Pomembno je poudariti, da je kar 60% odkritih rakov v programu SWIT v tako zgodnji fazi, da oseba ne potrebuje dodatnega onkološkega zdravljenja. To pomeni, da je program SWIT rešil že mnoga življenja, zmanjšal trpljenje ljudi in izboljšal kakovost mnogih posameznikov, kar pa je seveda najbolj pomembno. Zato vse, ki ste že vabilo dobili ali ga boste dobili, vabim, da se nanj tudi odzovete, staj z udeležbo v našem programu lahko naredite veliko za svoje zdravje in pa kakovost življenja. Jaz se vam zahvaljujem za vašo pozornost in na tej točki predajam besedo svojemu sodelavcu Urošu Rozmanu iz kliničnega centra programa SWIT. Hvala. Tam eno vprašanje, preden se je gospod Uroš. SWIT je najstarejši presejalni program, ne? Ker ostaje še dva, Zora pa Dora, ne? V bistvu je program SWIT najmlajši presejalni program za zgodnje odkrivanje raka v Sloveniji.
Najstarejši je program Zora, ki je namenjen zgodnjemu odkrivanju raka materničnega vratu. Sledila mu je po starosti program Dora, torej program za odkrivanje raka dojk. In mi smo leta 2009 kot najmlajši presejalni program, ampak za zelo pozitivno izkušnjo hitre in uspešne implementacije v prakso, zelo hitro dosegli tudi njihove rezultate. Tako da vsi trije presejalni programi Zora, Dora in Svit v Sloveniji zelo uspešno delujejo. Smo pa za toliko različno od Dore in Zore, da je naš program namenjen tudi moški. No, sej ostala dva, ko smo se lotevali tega ali vašega Svita, ne, je prišel tudi predlog, da bi še ostala dva predstavili, ne, tako da bomo verjetno do konca leta še ostala. No, zdaj pa kar gospod Ureš, izvolite. Lep dober dan, tudi iz klicnega centra programa Svit. Moje ime je Uroš Rozman in v bistvu moje delo je, da odgovorim na vprašanja vseh tistih, ki sodelujejo v programu Svit, ki jih program Svit na kakršnikoli način zanima. Naročam na kolonoskopijo, poslušam tudi strahove posameznikov, ki se ustrašijo svojega izvida, se pravi pozitivnega izvida in imajo predvideno kolonoskopijo. Tako da v svojem predavanju se bom usredotočil nekaj na pristopno izjavo programa Svit, potem odzem vzorca blata, kaj, če je izvid pozitiven in tudi nekaj bom povedal o kolonoskopiji. Skušal bom izhajati čim več iz svojega praktičnega dela, da povem vsakemu izmed vas, če je koga strah sodelovanja ali kolonoskopije, da ni sam v tem, da veliko ljudi skrbi, ampak v programu Svit si želimo, da vsakemu izmed teh poskušamo čim bolj priti nasproti. Zdaj za začetek v pristopni izjavi, to je zelo, zelo, bom rekel, pomemben dokument. Ko dobite pristopno izjavo za izpolniti, je namreč zelo pomembno, da jo pravilno izpolnite. Namreč, če izjava ni pravilno izpolnjena oziroma so gor informacije, ki ne držijo, je lahko posledično tudi tako, da niste pravilno vodeni v programu Svit. Kajti tisto, kar vi napišete, na izjavo moramo mi tudi verjeti. A ne? Zdaj, ko prejmete pristopno izjavo, to je v bistvu list papirja, na obeh straneh je popisana in na prvi strani so že prednatisteni vaši osebni podatki, se pravi rojstni podatki, ime in priimek. Od vas pa potrebujemo seveda kontaktni telefon, elektronsko pošto, da nam zaupate ime vašega izbranega osebnega zdravnika, ki tudi sodeluje v programu Svit, sploh če je test pozitiven. Najbolj pa je pomembna je pa hrbtna stran pristopne izjave, kjer je že dr. Novakova povedala, sprašujemo določena, zastavljamo vprašanja, ki so zelo pomembna za program Svit. Prvo vprašanje sprašujemo, ali ste že imeli v preteklosti upravljeno kolonoskopijo. In če ste jo imeli, seveda od vas želimo, da nam napišete, kdaj je ta preiskava bila upravljena. Ta podatek namreč je za nas zelo nujen, če je nekdo imel recimo kolonoskopijo 14 dni nazaj in dobi vabilo, seveda pri takšni osebi ne bomo izvali testa blata, saj je že bil bolj natančno pregledan. Pomembno je tudi, da nam navedete, kaj je bilo pri tej kolonoskopiji odkrito. Ali je bila odkrita kakšna vnetja, kronična vnetna črevesna bolezen, ali so bili odstranjeni polipi, ali je morda bil odkrit rak debelega črevesa endanke in če imate predvidene kontrole. Naj omenim tukaj, da to so res ene vprašanja, ki kar zahtevajo nekaj lahko tudi znanja, zato v takšnem primeru predlagam, da če so kakršnekoli dvome, kako izjavo izpolniti, je dobro, da to vam pomaga izpolniti izbrani osebni zdravnik, če le možno, ali svojci. Lahko se oglasite tudi do Svitove kontaktne točke, da vam pomaga izjavo izpolniti. Seveda je tukaj potrebno, da prinesete izvid te kolonoskopije, da bo oseba, ki vam bo pomagala, sploh vedla, kako vam lahko
to, da bo pravilno izpolnila. Seveda pa lahko pokličete tudi v klicni center programa SWIT, nam poveste, kaj je bilo in vam mi pomagamo izpolniti. Nekateri se pa znajo tudi tako, da vrnejo izjavo in kar priložijo izvid kolonoskopije. In mi točno vemo, kako je izjava pravilno izpolnjena in potem tudi uredimo. Zelo pomembno, da je izjava podpisana. Dnevno dobimo tudi nekaj nepodpisanih izjav, ki jih seveda ne moremo upoštevati brez podpisa in jo potem pošljamo nazaj. Seveda, če so še zmeri kakšne nejasnosti, osebe tudi pokličemo in poskušamo telefonsko to urediti. Zdaj, drugo poglavje odvzem vzorca blata. Zdaj, ko prejmete na dom testni komplet, ki je sestavljen iz takšnih dveh mejhnih, rekel je projektk, v katerih je takšna paličica, ki ima na koncu takšne navoje, kot bi bil vijak. In s to paličico se potem povleče po blatu in blata je tukaj zelo malo potrebno, samo toliko, da se ta konica te paličice samo rahlo omaže z blatom. Potrebujemo dva vzorčka blata, zato sta priložena tudi dva tulca. En dan vzamemo en vzorček, najboljše je pri prvem odvajanju v dnevu, drugi vzorec pa vzamemo najkasneje v roku 4 dni. Zelo pomembno je, da vzamemo oba vzorčka pri istem odvajanju blata, a ne, in da med prvim in drugim ne mine več kot 4 dni. Oba tulca se potem vstavi nujno vstavi v eno prozorno vrečico, ki je priložena testnemu kompletu. Na tej vrečici so gor napisani vaši osebni podatki in prostorčka, kamor upišete datume odvzema obeh vzorčkov. Kdaj ne smemo odvzeti vzorčka blata? Je, če smo v postopku zdravljenja hemeroidov, v primeru menstrualnih krvavitev ali hude driske, ali se zgodi, ne vem, da nimamo urejene prebave. Tukaj je zelo pomembno, da povem, da v primeru težav kako odvzeti vzorčka blata, lahko preko osebnega zdravnika zaprosite tudi za pomoč patronažne sestre, ki vam lahko pride pomagati ali svojce ali karkoli vam bolj ustreza. Seveda, dodatne informacije imamo na spletni strani, kjer so tudi navedena zvočna navodila, kako odvzeti vzorce blata, tako da v SWIT-u se trudimo, da vam poskušamo priti čim bolj naproti. Zdaj, izvid je lahko negativen ali pozitiven. Zdaj v negativnem je že dr. Novakova nekaj povedala. Kaj pa, če je pozitiven izvid? Seveda, za nekatere to kar šok, zelo se ustrašijo, vendar je pomembno, da pozitiven izvid ne pomeni, da imate raka na debelem črevesu. Ni nujno, da imate raka na debelem črevesu en dan, ki se tega odkrijemo cirka 5% oziroma še manj. Ampak pomeni, da smo morda pri vas ugotovili, da imate povečeno tveganje za razvoj bolezni raka debelega črevesa in danke. Se pravi, to pa pomeni, da imate lahko v črevesu polipe, ki ne pomenijo nič dobrega, če jih pustimo naprej v črevesu. Zelo pomembno je, da če je test pozitiven, da se kolonoskopija tudi upravi. Namreč, žal imamo tudi osebe, ki je strah premočen in se za to preiskavo ne odločijo, ali želijo ponoviti test blata. Tukaj je zelo pomembno, namreč testov blata v programu SWIT, če enkrat je pozitiven, nikoli ne ponavljamo. Ne, ljudje mislijo, aha, sem jedel krvavice, pa sem jedel ajvar, pa sem jedel krvavice in je to razlog, ali imajo hemeroide in pravijo, da je to pozitiven izvid verjetno od tega, vendar v vsakem primeru je potrebno debelo črevo pregledati in odkriti, kaj je vzrok krvavitve. Se pravi, na splošno priporočilo vsako kri na blato je potrebno ugotoviti vzrok, zakaj tam je. Ni nujno, da so zmeraj hemeroidi. Kolonoskopijo lahko osebe upravijo v bistvu v centru, kjer želijo. Imamo preko 20 kolonoskopijskih centrov, ki so razporejeni po celi Sloveniji, tako da se vsak posameznik sam odloči, kam bi šel, lahko izbira tudi morda gastroenterologa, ki mu je že kdaj delal kolonoskopijo tudi tukaj, če le je možnost in lahko pridemo nasproti. Druga zadeva je seveda strah bolečine,
pri kolonoskopiji. Če je imela oseba recimo že v preteklosti upravljeno kolonoskopijo, je bila boleča, predvsem gospe pri po kakšnih ginekoloških operacijah, ki so lahko povzročile, da so v črevesu zarastline, takšne osebe lahko dobijo preko programa SWIT tudi protibolečinsko terapijo, se pravi nekaj za pomiritev, v določenih primerih lahko tudi med preiskavo spijo. Kaj mi pravijo osebe? Najbolj bi to rad povedal, da v kolonoskopiji še danes se govori, da je to zelo boleča preiskava. Kar bi predlagal vsem, ki poslušate, če ste imeli recimo kolonoskopijo in vas je bolelo, predlagam, da vse svoje prijatelje in znance, ki morda potrebujejo kolonoskopijo, so celo SWIT pozitivni, ne strašite oziroma ne govorite, mene je pa bolelo in ne pojdi na preiskavo, to bo grozno. Ker, a veste, v programu SWIT, če jaz rečem osebi, gospa, predlagam, da greste, vam bojo pomagali, če bo bolelo z protibolečinami in je na njen prijatelj v Franciji rekel, ne id, oziroma mene je zelo bolelo, bo verjetno prej verjela njemu, kakor meni. In eno zgodbo bom čisto povedal, ena gospana me je klicala, zelo prestrašena glede kolonoskopije, je rekla, da je njena prijateljica, rekla, da je njo zelo bolelo pred preiskavo in da je neumna, če bo to šla, ker jo bojo mučili na kolonoskopiji. A ne? Hvala Bogu je gospa na mojo pripričevanje in dolgi pogovor se za to preiskavo le odločila. In odkrit je bil zgodnji karcinom, zgodnji rak. Poklicala me je kakšen mesec po tistem, sem se jo spomnil in mi je prav to rekla, da še danes na en način je v narekovajih jezna na svojo prijateljico, kajti če bi njo poslušala, verjetno ne bi šla nikoli na kolonoskopijo in da tudi ne ve, kakšen bi bil potem šele rezultat. In zato na vsakem predavanju, ko govorim, to zgodbico povem, tako da vsi smo različni med seboj. Kakšna bo kolonoskopija, igra seveda vlogo, kakšno debelo črevo imamo. Kdo nam dela preiskavo, seveda tudi to. Kakšen je naš prag bolečine, ali smo imeli kakšne posege v črevesu. In naprej, če nismo bili na kolonoskopiji, ne moramo kar reči, da bo preiskava boleča. Seveda, pa če v klicnem centru nekdo pove, imel sem preiskavo, ki je bolela, bil sem operiran v trebuhu, sem imel posega in pa seveda uredimo tudi, da imajo možnost protibolečinske terapije, da se jih v bistvu ne muči v narekovaj in seveda, da povejo tudi vsem ostalim, da je na preiskava je bila v redu in s tem tudi mogoče koga prepričajo, da se preiskavo le odloči. Tako da to je iz moje strani, vesel bom kakšnih vprašanj, če vas karkoli zanima, sem tukaj. Hvala lepa. Super, gospod Uroš, lepo, tole je bilo zanimivo. Zdaj, mene zanima eno vprašanje, zakaj glih 50 let? Zakaj je 50 meja? Zakaj ne niže ali više? Kdo mi bo to odgovoril? Bom kar jaz odgovorila, Dominika tukaj. V bistvu se za to, da se izvaja nek populacijski presejalni program, konkretno tukaj na področju raka, odloča na osnovi raznih mednarodnih preiskav, kjer se ugotavlja, katera je tista najbolj primerna starost za ciljno populacijo, da se naredi čim več koristi in čim manj škode z vključevanjem v neke populacijske programe. In ugotovljeno je bilo, da večino raka, več kot 90%, nastane po 50. letu. Starejša ko je oseba, večja je verjetnost, da bo se pojavil rak debelega črevesa in danke. In zato je bila sprejeta mednarodna odločitev, na tem temeljijo tudi evropske smernice in zato je bila izbrana neka ciljna populacija 50 do 74 let, ko lahko te ciljne populacije čim več koristi naredimo, vendar je pa pomembno, da se osebe tudi redno odzivajo na sodelovanje, ko so v to vabljene. Obstajajo neki indici, da bi bilo tega
raka lahko tudi več pri mlajših od 50, vendar v Sloveniji je tega manj kot 7% in je v bistvu zelo vprašljivo, koliko koristi bi mi tej populaciji naredili. Je pa pomembna informacija, da če obstaja ta bolezen v družini, je dobro, da bližnji sorodniki prvega kolena obiščejo zdravnika in se pogovorijo o potrebni kolonoskopiji, ki pol da navodilo, a je potrebno redno spremljanje, zato ker je večje tveganje v družini, ali je pa oseba lahko vključena v program SWIT. Po 74. letu pa ne pomeni, da smo mi pozabili na starejše, ampak v tem primeru je, če oseba vsakeč, ko se je vključila v program SWIT, imela zelo veliko verjetnost, da če bi kaj imela v črvesu, da bi se ta bolezen na presejalnem testu že izkazala, se pa po 74. letu v primeru, če ima kakršnekoli težave z debelim črevesom danke, lahko obrne na izbranega osebnega zdravnika, ki bo pa pol za njo poskrbel nadalje. Ampak če jih mi v SWIT-u nismo odkrili v obredni udeležbi, pol obstaja zelo mala verjetnost, da bi se kaj v črevesju kasneje najdlo. Tako da upam, da sem odgovorila na vaše vprašanje. Ja, ja, je. Brane, izvoli, beseda je tvoja, ti imaš vprašanje. Ok, hvala lepa. A je to una grožnja? Na tisto sem že delno dobil odgovor. Prvo vprašanje imam, kolikšni je povprečni oziroma običajen odziv na ta obvestila oziroma vabila? Pa bi kar sproti, da ne bom vsa tri. Koliko odstotkov se običajno odzove? Ja, bom spet kar jaz, Dominika. Izkušnje, ki jih imamo, sedaj je, da se na vabilo odzove okoli 64% vabljenih, ampak to pomeni, da se pa še vedno vsaka tretja oseba na vabilo ne odzove in zato si prizadevamo z različnimi promocijami, kampanjami, tudi za takimi kavicami preko Zuma, da bi nagovorili čim več naše ciljne populacije k udeležbi. Zato, ker je program toliko uspešen, koliko se vanj tisti, ki jim je program namenjen, odzovejo. Hvala. Drugo vprašanje, sicer ste malo govorili o tem 74. letu. Ne? Rekli ste, da je po 74. letu manjša verjetnost raka. Ne? To se mi zdi bolj malo verjetno. Ne? Rekla sem, če se oseba... Sam tole, se pravi, da je do 74. pokriva obvezno zdravstveno zavarovanje. Zakaj ni recimo logike, da bi po 74. letu pokrilo dopolnilno zdravstveno zavarovanje in da je bil to skrb za človeka tudi po tem starosti? Ciljna starost programa SWIT je 50 do 74 let. To pripada vsem, ki imajo urejeno obvezno zdravstveno zavarovanje. Po 74. letu pa sem rekla, nisem rekla, da pada tveganje, ampak bo padalo v primeru, če se bo oseba redno odzivala v 50. do 74. letu na vabila, ker bo toliko krat pregledano blato, da bo zelo mala verjetnost, če se v tem obdobju kaj ni odkrilo, da bi se pa po 74. Oseba, ki ima urejeno zdravstveno zavarovanje, tudi po tistem, ko ni več v ciljni starosti programa SWIT po 74. letu, ima še vedno pravico do obravnave v primeru, če ima kakšne težave z debelim črevesom in danke, v tem primeru pa se posvetuje z izbranim osebnim zdravnikom, ki lahko osebo napoti na pregled blata ali pa na dodatne preiskave. To pomeni, vsi tudi kasneje, ko nehajo biti vabljeni v program SWIT, so še vedno deležni ustrezne obravnave. Ni pa več presejalnega testa. Ne, takrat se pač to zaključi, zato ker je mnenje strokovno, da če oseba od 50. do 74. leta 10-krat sodeluje v presejalnem programu, da je bilo velikokrat narejen pregled, ki bi, če bi bilo kaj prisotno v črevesju, dejansko to tudi odkril. Hvala. In tretje vprašanje, to je pa tisto, recimo za nas, za slepe, ne? Je zelo težko, jaz sem sam razmišljal, drugače se udeležujem kolonoskopije in moram reči, da praktično ni nobeni bolečin toliko mimo grede. Mogoče majčken, ko gre skozi zavoj črevesa, ampak ni omembe vredno. Ja, kar izvoli, Brana, kjer ne drugi. Po kakej tehniki,
bi prišel tu na odziv glas. Recimo, če nimaš partnerja, intimnega partnerja, kdo bi naj tu pomagal, rekli se sicer patronažna sestra, da prije na dom, ne? Ampak kaj moš potem v kapljico upraviti, ali kak, mislim, čisto tehnično me zanima, kako se to upravi, mogoče bo marsikoga to tudi zanimalo. Od nas, še posebno, ker smo slepi. Mogoče bi to Soni dali vprašanje, ker Sonja je ambasadorka. In me zanima, če se že... Pa je verjetno... izvoli, Sonja. Ti si tu precej sodelovala pri teh zadevah in verjetno je tudi posledica tega, da je na strani v zvoku, je tudi nekako tvoja zasluga. No, jaz bi, torej mene so v programu Svit povabili, zdaj, ne vem, mislim, da že takoj na začetku in takrat smo se precej s tem ukvarjali, jaz moram priznati, da zadnja leta nisem več bila tako aktivna, ker se mi je zdelo, da smo takrat pač kar nekaj za to naredili. Zdaj se mi je pa pojavila ravno ta, ne, se pravi, zdaj je že 10 let, od takrat naprej. Max, izklopi. Dobre, dej. 10 let približno takrat, ko smo malo več med slepimi to promocijo tudi delali in zdaj so prišle nove generacije in zato sem tudi potem začela razmišljati, da bi bilo dobro, če naredimo malo spet tega ozaveščanja med nami, a ne. Zdaj, jaz moram povedati, da program Svit je izredno odprt za vse ranljive skupine. Meni je bilo to na začetku izredno, izredno dragoceno, ko so pravzaprav iz sodelavci programa Svit ustrajali, da smo našli načine, bili odprti. Tako da, če se kdo od nas, ranljivih skupin, ne vključi v program Svit, je to naša krivda, ne njihova. Jaz bi to res rada poudarila, zaradi tega, ker invalidi včasih kar sami po sebi zaključimo, ja, se jaz tega ne morem, pa se pa ne da. No in zato bom zdaj tudi povedala, kako je do tega sodelovanja sploh prišlo. Namreč ena gospa Marjeta, ki je takrat bila na programu Svit, je šla na Zvezo slepih z vprašanjem, kako lahko slep odozame ta vzorc blata, oziroma zanimalo je, če to lahko naredi. Pa so ji rekli, ne, to pa ni možno. In potem so ji rekli, ja, kako pa bi potem lahko mi pomagali, da bi se to dali? Ja, to se pa ne da. Pazite, to je bil v naši matični organizaciji odgovor, ki ga je takrat dobila. In potem je ona prišla na usposabljanje za mrežo spremljevalcev, se je sama vpisala noter samo zato, da bi tam dobila nekega sogovornika in da bi sama raziskala malo to, kako nam pride bliz. No in takrat je potem naletela na mene, in tako se je naše sodelovanje potem začelo. In sicer prva stvar je bila to, a ne, da smo mi, da se je potem prilagodilo v zvok pač to gradivo, najbrž bi se tudi sicer, a ne, se so tudi drugi ljudje, ki pač lažje poslušajo zvočno, kot pa berejo. Potem druga stvar je bila to, da smo... da se je dogovorilo, da se lahko da lahko pride na pomoč odvzema vzorca blata patronažna služba. Tako da na to vprašanje, ki je zdaj ga Brane zastavil, bi jaz pustila, da odgovorijo sodelavci, če so imeli kakšne take izkušnje. Jaz vem, da sem takrat v 3 zdravstvene domove klicala testno, če se to da, pa to je bilo res že leta nazaj, zato se mi zdi najpomembnejše, da se te stvari res obnavljajo, ker se tudi ljudje menjajo, pa malo se pozabi, nas tudi ni toliko, a ne? No in skratka, takrat je bilo nekako tako dogovorjeno, a ne, da če slepi pokliče, da se mu svetuje, da veliko potrebo opravi v nočno posodo, a ne, in da potem pride patronažna služba in to opravi. Zdaj, kako je to v praksi šlo, jaz ne vem. Moram pa povedati, da jaz sicer še v Svit nisem povabljena, verjetno bom letos, ko bom dopolnila 50 let, ampak sem pa takrat prav s tem namenom, da bi odgovorila na to vprašanje, ali slep to zmore ali ne, poskusila svoj vzorc blata odvzeti. In bom takole rekla, da spretni slepi to zmoremo narediti sami.
Zdaj, jaz sem si preprosto pomagala, jaz sem dala papir v nočno posodo in potem sem torej upraviš potrebo, a ne? In tista palčka je ravno toliko dolga, da lahko s tisto palčko tudi potipaš potem, kje je blato. A ne? In glede na to, mene je najbolj skrbelo to, se pravi, če jaz tisto falim, če bo tista palčka umazana, a bo to kaj narobe? In meni so rekli, ne, ti tisto zapri dol, fino obriš in to je to. A ne? Se pravi, tudi če se zgodi, da se tista palčka malo bolj umaže, kot je potrebno, vas pa res upozarjam na to, ni treba tiste palce rinti, ne vem koliko noter, pa neke kepe, blata gor dobivati, ampak v resnici, tako kot je gospod Uroš rekel, ne, da se samo dotakneš. Se pravi, spretni slepi to lahko naredijo, bolj problem je potem, kako tisto izpolniti, tiste kvadratke gor in tudi to smo se takrat pogovarjali, in takrat je bilo zadosti, pa me bojo zdaj kolegi iz Svita popravili, če je zdaj to kako drugače. Ena od rešitev je bila, da se preprosto napiše list in se napiše prvi vzorec blata vzet od takrat, drugi pa takrat. In jaz sem potem tudi svetovala eni svoji, pač eni naši kolegici, a ne, da je na enega od vzorcev blata dala gor elastiko in je napisala, tist, ki je elastika, je vzet takrat in takrat, tist, ki ni elastike, je vzet takrat in takrat. Ker če se jaz zdaj prav spomnim, sta dve barvi, a ne, in je potrebno povedati, kjer ga si prvega vzel in katerega drugega. Skratka, na programu so zelo, zelo dovzetni za takele rešitve, in samo mi moramo pač jasno povedati, kako in kaj in potem oni tam lahko tudi nam pomagajo izpolniti. No, skratka, takrat smo iskali te zelo različne rešitve. Tudi rešitev je bila, da ko dobimo ta papir, ne, torej to, kako se reče, no, pristopno izjavo, a ne, časih nimamo koga, da bi nam to bral, a ne. In potem se včasih zgodi, da kdo reče, jo, tle si dobil iz Svita, brez veze, lej, jaz bom to kar, a ne. In potem se vemo, a ne, ne pomeni vsakomu, vse kakšnemu se nam ne ljub pa brat in tako. In v tem primeru se lahko pokliče na klicni center in takrat vem, da smo se dogovorili, da tudi iz klicnega centra pošljajo CD, na katerem so vsa ta navodila, tako da si potem tudi tisti, ki do spletne strani ne morejo, lahko pridejo do teh gradiv. A ne? To so vse take individualne rešitve, ker kaj je mene pri Svitu najbolj nagovorilo? Najbolj me je nagovorilo to, da je to program, ki pride naproti vsakemu človeku. Kjer nisi pravzaprav samo številka, a ne? Ampak si res nekdo, ki si ga v programu želijo, ki je dobrodošel, za vsako duščo, po domač povedan, se in gre, a ne? In zato se mi zdi, da je najpomembnejše to, da mi ozavestimo to, da je ta klicni center namenjen tudi nam, in da lahko pokličemo tja in da tam bodo sigurno nam pomagali potem tudi rešitev najti. No, še ena stvar je bila, pri kateri sem tudi potem sodelovala, kolonoskopija, a ne? Kolonoskopija, se spomnim, takrat je bilo eno usposabljanje teh zdravnikov kolonoskopije, pa celo en zbornik se je izdal, jaz zdaj sem že malo pozabila te stvari. No in tam je tudi noter bil potem en moj članek, kako pomagati pacijentu z senzornimi okvarami pri kolonoskopiji. Namreč pri kolonoskopiji je strah pogosto tista zadeva, ki nas blokira. In vemo, da mi smo pa še toliko bolj zakrčeni, a ne, pa ne vemo, kako pravzaprav sploh bomo do tja prišli, kako nam bojo pomagali. Se veste, da so zdravniki včasih do nas zelo, zelo nerodni, yeah, in nas spravljajo gor na tiste mize, kada smo, ne vem, hlot ali pa jaz ne vem kaj, a ne. No in tudi glede tega smo imeli kar nekaj izobraževanjih teh zdravnikov, kjer smo govorili tudi o tem pravilnem pristopu, pa kako slepemu povedati,
kaj se mu bo zgodilo, a ne, da ne pride preprosto s tisto kamero in ti jo, pač povedano, takne tja nekam, ampak da ti tudi pove. A ne. Jaz sem tudi takrat upozorila te zdravnike, da za nas je tudi zelo pomembno, da kakšen zdravnik kakšno besedo kdaj vmes reče, ne, da si ga ti predstavljaš, kot da, kot da je nekaj groznega se zgodilo, buli tja v tisti ekran, ti pa ne veš, ali je že odkril celo gmoto nekih sprememb, ali je preprosto tiho, zato ker je skoncentriran. A ne. Vse take stvari smo, vem, da smo takrat upozarjali. Mislim pa, da je najpomembnejše pa to, da se mi med sabo opozarjamo, da se mi med sabo spodbujamo in da ne obupamo kar na prvi točki in rečemo, ah, se tega, to se pa ne da. Namreč mi smo še toliko bolj ogroženi ravno zaradi tega, ker mi ne vidimo vsak dan svojega blata. Nekdo, ki vidi, lahko preprosto, pač ko gre na blato, pogleda in bo videl, če ima kri in bo ustrezno reagiral. A ne? Nam seveda na misel ne pride, tudi če imamo kakšnega svojca doma, da bi neprestano to počeli. A ne? No, in jaz mislim, da so tudi naši osebni asistenti, zdaj po zakonu osebni asistenci, lahko tisti, ki nam pri teh stvarih lahko pomagajo, so zoprne in nerodne stvari. O svojem blatu razpravljati to sigurno ni enostavno in tako. Ne? In so to res intimne stvari, ki nam je včasih težko, ampak splača se. In jaz bi samo še to prosila, nas vse, danes nas je zelo malo tukaj, najbrž tudi velik petek, pa vreme, pa vse tole, ampak jaz bom zelo vesela, če bomo vsak še komu poslali tole povezavo, da si bo lahko še poslušal potem naknadno tudi to, pa da, skratka, da se, predvsem, da se spodbujamo med sabo, pa da si povemo, da so sodelavci programa SWIT res odprti in za naše pobude in za naše ideje. Tako zdaj bi pa jaz mogoče res na konkretno Branetovo vprašanje pa prosila iz SWIT-a, če odgovorite. No, pa kar izvolite, sodelavci, kdo bo? Tonja, hvala lepa, ker je zelo dragoceno, kaj si povedala. Ja, tudi meni se zdi, tole je bilo zelo dobro, glede na to, da vem ja, za par primerov, ampak pustimo zdaj to, zdaj le, jaz ne vem, ali čemo tam le gledam gospod Špelo, mogoče boste vi, ali čemo dati komu drugemu besedo? Mogoče lahko Uroš na to odgovoriš, kaj si se že... Ja, lahko. Zdaj, prvo bi mu rekel hvala za prijazne besede, gospe Pungartnik. To je bilo pa tako lepo slišati, da sem se prav ponosen bil, da sem jaz del tega tima klicnega centra. Jaz vam bom pač povedal, ne moram vam čisto povedati, kako slepi in slabovidni ravnajo doma, ko vzamejo vzorčka blata, ker moram reči, da v 10 letih, ne vem, če sem odvaka to vprašanje. Zdaj, malo me je skrbelo tukaj, ko sem to poslušal, zdaj ne vem, ali je še zmeraj tako veliko slepih in slabovidnih, ki se v programu SWIT ne odzovejo, kaj ti menijo, da je to prezahteven postopek in zato nas sprašujejo. Tako da res težko kaj rečem, sem pa, si pa pomaga, vse tist, kar sem slišal, tako kaj je gospa povedala, da odvaja v to nočno posodo in jim potem patronažna služba pomaga. Tako da to je to. Ja, bi se pa seveda pridružil temu glede odnosa zdravnikov pri kolonoskopiji kot eno zanimivost, ki sem jo opazil pri delu. Imate recimo kolonoskopista in osebo, ki pravi, da jo je zelo bolelo pri kolonoskopiji, imate osebo, ki pravi, da je nič ni bolelo pri kolonoskopiji, da ni bilo nič posebnega. In dobite odgovor na po telefonu, da tista oseba, ki je obolela, sploh ni tako negativno doživela izkušnjo s kolonoskopijo, kajti zdravnik se je z njo pogovarjal. Zdravnik jo je sprejel, ni bila številka, bila je oseba. In vemo, izkušen vemo, da če pridemo k zdravniku in nam on pove, kaj bo z nami počel, na kakšen način, da nas opozori na morebitno bolečino, ki bo lahko možna sploh, če gre čez zavoj. A ne? Gospod Brane je preomenil, da malo zaboli, če gre čez zavoj. A ne? Če bi bila, ne vem, to ena oseba, ki bi prišla na kolonoskopijo, zdravnik je tiho, začne delati, pride čez zavoj in oseba
zaboli, je zelo negativna in se ustraši tega in je velika verjetnost, da bo ostala preiskava tudi boleča. Verjetno dosti težja, če pa zdravnik začne s preiskavo, pove, kaj bo delal, pride do zavoja in reče, aha, zdaj bomo počakali, gospa, možno, da vas bo zabolelo, začutila boste takšno topo bolečino v trebuhu, če bo bolelo in ne bo šlo, bomo ustavili, vam bomo dali kit proti bolečinam in nadaljevali. In veste, kaj se takrat zgodi? Pride do enega zaupanja med njo, med osebo in zdravnikom in tista oseba je pripravljena dosti več potrpeti, kot tista oseba, ki zdravnik ni nič ni povedal. Ampak nekako se sprostijo, tudi če zaboli so bili na to pripravljeni in avtomatično se jim prag bolečine poviša. To sem jaz recimo ugotovil, da tišina zdravnika neprimerno, kakor da so številka, zelo vpliva tudi na samo izkušnjo oziroma, da so takšne osebe tudi rekom, manj zadovoljne, če do tega ni prišlo. Ampak moram pa reči, da sem pa zelo vesel, ker naši gastroenterologi so res naredili ogromen, ne vem, 10 let nazaj, pa zdaj, ko gledam, je to res, res redek klic, da še me kdo pokliče pa reče, nič se ni pogovarjal z mano. Tega je res, res čez dalje manj. Upam, da sem saj malo odgovoril no, za kakšnim primerom. Jaz bi mogoče, gospod Uroš, samo to. Torej, če bi kdo od nas imel težave, recimo, da bi potreboval pomoč torej patronažne službe ja. Pri odvzemu blata in če se v zdravstvenem domu ne bi mogel zmeniti, a ne, vemo, da so različni ljudje na terenu in vsi niso čist vaši iz programa Svice, a ne, če potem pokličemo vas v klicni center, lahko vi posredujete. Ja, jaz bi sigurno kontaktiral izbranega osebnega zdravnika te osebe, kajti po splošnem dogovoru, ki je ločen takšni osebi, pripada pomoč patronaže pri vzemu vzorca blata, tudi če ne odzivnik na vzorce, ker ne vemo, zakaj je. Ne? Tako da, če bi do tega prišlo, bi sigurno jaz to kontaktiral izbranega osebnega zdravnika in mu to razložil. Tako da, z veseljem, če do tega pride. Jaz mislim, da tukaj, a ne, se pravi, vidimo, a ne, da predvsem mi moramo biti aktivni. A ne, vsi zdravniki, seveda pa vse patronažne službe in vsi ne bojo enako reagirali. Ampak mi smo tisti, ki tudi, a ne, moramo tudi povedati. Recimo tudi pri preiskavi povedati, ne vem, temu, ki dela kolonoskopijo, a ne, ne vem, meni pa zelo veliko pomeni, če mi vmes kaj poveste, če me opozorite, če kaj rečete, a ne, vse smo ljudje, ne, in tudi oni ne morejo vedeti, kaj nam odgovarja, tako da jaz mislim, da moramo biti tudi mi aktivni pacienti, ne samo v svitu, ampak tudi sicer. Super, no, zanimivo, jaz bi povedal, recimo, prej smo se pogovarjali, a ne, kako prijazni ste, smo zelo videli, ampak ste pa tudi ustrajni, a ne, čemo malo na temo, ko smo prej rekli, a ne, kako je, poznam primer, ko je rekel, pa sem dobil, 50 let sem star, pa sem dobil od svita pismo, pa nisem odgovoril, pa so me čez en mesec spet pisali, pa spet nisem odgovoril. Mislim, to pa potem spet še tretje pride pismo, a ne. To neverjetno, kako vztrajni ste, a ne. Ja, veste, mi se zavedamo, v programu Svit je tako, ne, če ima nekdo, mi v bistvu hočemo nekoga spraviti na kolonoskopijo, ki je navidezno zdrav človek brez težav. Odvaja normalno, zakaj kot laika, ne, če bi razmišljal, zakaj jaz to sploh rabim, ne, se mi nič ni, nič ne čutim, nič to, tako da jaz razumem to, je ena naloga, da zaupaš sploh, ne, moramo vedeti, da tudi je nekaj manj zaupanja v zdravstveni sistem, tudi eni tudi v to ne verjamejo, pač jih skrbi, da če se že bo kaj odkrilo za njih, ne bo poskrbljeno, tako kot si zaslužijo. Večini primerov je strah pred boleznijo, ne? Tudi tisti, ki največkrat zmaga in potem vodi do slabe odločitve. Zdaj, tisto, kar sem pomenil, tisto mojo zgodbico, ne, tudi kaj je, se je teti Franski zgodilo, a ne, ki, ne vem, je bil enkrat, se spomnim en primer,
ki ni sicer ne v programu SWIT, ampak čistko izvan, ko je recimo oseba šla na kolonoskopijo, so odstranili en velik polip, ne? In je oseba imela pač doma opravilo, kmetijo in je zdravnik predlagal, da bi se potem polipu upravila varnostna hospitalizacija, se pravi, da je pod zdravniškim nadzorom do naslednjega dne, da ne pride do zapletov. Recimo oseba šla domov, da ne želi varnostne in doma upravljala teza fizična dela in prišlo do zapleta, ki je bilo potrebno urgirati potem v bolnišnici, da se zadeva sicer vse v redu, ampak to je bil majhen kraj. A se veste, kaj potem iz tega pride? Šel je na kolonoskopijo in skoraj umrl. A ne? In ta človek zraven sosedje naprej, v vsakem krogu se malo doda zraven, a ne? Da je še bolj zanimivo. In potem ta oseba dobi vabilo za SWIT, kjer gor piše za kolonoskopijo. Ne? Jaz bi se zatakne, ne? Ja. Jaz bi morda še Uroša dopovolna. Res je, SWIT pošle opomnike, zato da bi se, glavni razlog je seveda, da bi se čim več ljudi odzvalo na to vabilo. V raziskavah, torej zdaj že dveh, ki smo jih delali, je namreč kot razlog, da se ljudje ne odzovejo v program SWIT, opredeljena tudi pozabljivost, ker vsi vemo, da v današnjem dnevu in mislim, današnjem tempu se zgodi, da dobiš vabilo, pogledaš, rečeš bom pol, daš na stran in potem gre to v star papir. In z tega časa si ljudje ne vzamemo, zato v resnici tak sistem, da ponovno pošljemo vabilo oziroma opomnik in na koncu vas nagovori še vaš osebni zdravnik, če se niste odzvali in vas k temu spodbudi, vas vpraša o vaših razlogih, da se niste odzvali vse z namenom, da pri zdravih ljudeh, ki nimajo nikakršnih težav, da se odločijo za sodelovanje v programu test in nam pošljajo izjavo in potem tudi komplet to testerjev. Tako da samo v dopolnitev Urošovega odgovora. Ja, pa tudi spremljate, ne, nekomu, ki se samo pojavljal, recimo vsaj sum, ne, ali karkoli mora iti, ne vem, tudi vsako leto, ali kako je že dve leti, mora izpolnjevati neke obrazce in... kako? Dve leti, imam jaz tudi to. Aha, no na dve leti, Anica, ja? Na dve leti izpolniš ja. Obrazec, da je s tabo vse v redu, ali kako gre to? Ne, Viki, takoj te bom dal besedo. Tisti vprašalnik, pa ti pa pošljajo tiste, ker tisti vprašalnik pošleš, ne, nazaj, pa ti pa pošljajo tiste tulce, da se pa... Pri nas sestre to nam men to uredijo. Aha, ti sestre pomagajo. Ja, ja. Aha. Če vse v redu, potem vabila znova pošljamo čez dve letja. Ne? Se pravi, med 50-im in 74-im letom testiramo vse ljudi na dve leti. Če pa kaj najdemo, potem se pa ta režim malo spremeni. Izvoli, Joža. Izvoli, Joža. Jaz to od 50-ga leta delam skos. Sem bil 50 let star, sem sedi, a sem aprival, kako že dobil in sem jaz to naredil, ker pač bivava oba dva zanico tukaj v domu, pa je sestre to naredijo, pa tudi zdajle letos sem to naredil, pa sem že poslal, tako da. Zdaj pa čakaš na izvid. Tako ja, drugače pa to tako, zdaj, kaj se splača, kako se splača, zakaj se splača. Jaz sem to že večkrat pri slepih ugotovil, pa ne samo pri tem svitu, ampak tako na splošno, čeprav je to druga zgodba. Ja, kaj pa to slep mu pomaga, kaj mu pa to pomeni in tako naprej. Sam jaz pravim tako, to je v njegovi glavi. Zdaj, ali boš naredil, ali pa ne. Ja. V redu, Joža. Ok, hvala ti. Zdaj je vse v redu, moram reči. Ja. No, super, jaz upam, da bo še naprej z vama vse v redu. Demo zdaj Viki besedo. Viki, izvoli. Ja, lepo zdrav. Jaz bi pa to povedal, na začetku te pomladi sem dopolnil 50 let in sem pravzaprav že dobil tudi povabilo v program SWIT, tako da pravzaprav 14 dni po rojstnem dnevu v bistvu, tako da je zelo hitro, zelo učinkovito, res to poteka, sem prav vesel, no in sem se tudi že
odzval, sem vprašalnik že tudi vrnil, zdaj čakam na nadaljne postopke. Aha, še nisi dobil flaške? Ne, to še ne, ampak sem pa že ta vprašalnik vrnil. Ne. Bi pa sem še to vprašal, mogoče glede recimo teh pozitivnih testov. Ne. Kako je to recimo, če imate kakšne izkušnje pogojeno s starostjo, recimo, a jih je več pa tistih bolj okrog 50, 60, 70 let, ali kako je s tem? Doma statistiko. Znači, statistiko točno ne vem, zelo na pamet, ampak ja, dejstvo je, da starost je tveganje za raka debelega črevesa in danke narašča. Bi pa tukaj eno drugo skupino vse pomenil, to so pa tisti, ki imajo družinsko obremenitev za raka debelega črevesa in danke. Se pravi, da imamo nekoga v družini, ki je v prvem kolenu z nami, se pravi oče, mama, sestra, brat, ki je zbolel za rakom črevesa, potem pomeni, da vsi, ki so v prvem kolenu, se jim svetuje preventivna kolonoskopija. Načeloma 10 let pred starostjo, ko je oseba zbolela oziroma najkasneje pri 50 letih. Tako da zelo je pomembno vedeti, da testi blata so namenjeni za osebe, pri katerih povečeno tveganje še ne vemo, a ne jih testiramo. Ko enkrat ga ugotovimo, jih se potem spremljajo s kolonoskopijo. Pri družinskih obremenitvah je pa pomembno, da se kolonoskopija že kar upravi brez testa, ne v svitu, sicer v rednem delu. Tako da, če imate koga v družini, je seveda dobro, da to naredite in se tudi svetuje. Jaz bi pa morda še to dodala, odgovorila, da je približno 6% takih, med vsemi tistimi, ki sodelujejo pozitivnih. Pa povedala bi vam tudi, da so v zdravstvenih domovih centri za krepitev zdravja, v okviru katerih deluje Svitova kontaktna točka. In če imate kakšne strahove, dileme, vprašanje, se seveda lahko obrnete za pomoč tudi na Svitovo kontaktno točko, kjer imajo na razpolago tudi te vzorce testerjev, tako da jih lahko prej potipate, da ugotovite, kako izgledajo in kako v resnici naj bi odvzem testa, tega testerja pravzaprav izgledal. Tako da dobite nek občutek, koliko je velik, koliko je ta palčka velika. Samo so tudi sestre, ki vam lahko to pojasnijo in obrazložijo, kako naj bi ta postopek potekal. Tako da tisti, ki ste že oddali izjavo in ste pa še sodelovali, se lahko tudi na zdravstveni dom obrnete po pomoč. Svitove kontaktne točke imajo sicer urnik, ki je objavljen na Svitovi spletni strani. Načeloma deluje kakšno uro na teden. Ta urnik si lahko pogledate, lahko pa jih najdete pač v zdravstvenem domu. Jaz bi mogoče še, gospa Špela, se še hodite okrog s tistim črevesom, ne, ta velikim? Ja, seveda hodimo, ja. No, kadar vidite, da je v vašem kraju, ne, mi smo v preteklosti tudi kdaj za kakšno skupino slepih, vem, da z medobčinskim društvom Kran, vem, da smo enkrat... Ja, to smo imeli, ja. Ja, po okviru enega ženskega srečanja, samo veste, nas slepih se zelo redko, sploh pa zdaj po koroni, a ne, zbere toliko nakupov, da bi se to ne vem koliko splačali, a ne. Ampak, kadar vidite, da je v vašem kraju, a ne, da so Svitovi kolegi na obisku, a ne, se zelo splača iti pogledati, oni imajo eno krasno črevo, ki se napihne, tam noč se lahko sprehodite in lahko potipate in tisto je res krasno narejeno, tako didaktično, in tudi za nas, tam lahko vidite, kaj so polipi, kaj so, ne vem, jaz sem že malo pozabila, kako se vsemo tistemu reče, a ne? In ena gospa, vem, da je enkrat, takrat, ko smo to predstavljali, je imela tudi težave, pač so ji neki tudi mogli s črvesja odstraniti, da je polis, ne vem, ali je bilo tisto rakasto ali ni bilo, pa se tako uživo spomnim, je prijela tist polip, ki se da stran odtrgati, a ne? Tako na ješke so narejeni, a ne? In je rekla, zdaj bom pa jaz tega stran odtrgala. Tako lepo je tam prikazano, ne? Se pravi, kaj se vse lahko dogaja v našem telesu. No? Pa tudi enega okostnjačka imajo tacga lutko, kjer se lahko vidi tudi to, kako je naše črevesje narejeno in
Tako da se splača, če kdaj naletite na to, da so v kraju, pejte pa vam bojo z veseljem pokazali. Ja, no se, ravno tega sem se v bistvu padla tudi v svojem predavanju dotakati, sam smo bolj na vse povedali, tako da niti ne bom šla tja, no. Ampak ja, mislim, en pomemben del dejavnosti programa SWIT so tudi SWIT-ovi dogodki, kjer je naša ekipa, ki jo lahko vprašate čisto vse. Oni imajo zraven recimo tudi testerje, ki se jih lahko dotaknete, jih lahko potipate, vam razložijo, kako je treba vzorce blata odzeti, kako se pravilno zaprejo in tako. Res pa hodimo po navadi, kadar ni korone, naokolj tudi s takim velikim modelom črevesa, kjer se da zatipati vse spremembe, ki se v črevesu naredijo, kako zgleda hemoroid, kako zgleda rak, polipi in tako, kar je tudi Sonja že povedala. Žal pa v času korone s tem črevesom ne hodimo naokrog, ker se ga ne da razkužiti in ni varno, tako da zaenkrat še ne. Tudi dogodkov je manj, se bojo pa začeli tam nekje junija, to boste tudi na naši spletni strani, imamo koledar dogodkov in si lahko pogledate, kdaj, kje dogodek je in boste lahko pogledati. Kljub temu, da tega ta velikega napihljivega črevesa trenutno zaenkrat še ne vozimo naokoli, imamo pa ja, tako kot ste že vi Sonja povedali, imamo človeški torzo, kjer se da potipati vse organe, imamo pa tudi posebej tak namizan model debelega črevesa, kjer so prav tako prikazane vse spremembe, ki se lahko v črevesu pojavijo in tudi tam se da zatipati, kako črevo zgleda, kako poteka, kako je vplivljeno in kaj so tiste neke bolezenske spremembe, ki se not pojavijo. Pa ne se ustrašati, ker nikoli se ne pojavijo vse. Že se pojavi ena. Tako da na tak način se da mečkom pokazati, kaj je tisto, kar lahko zdravnik na kolonoskopiji odkrije in kaj so tiste stvari, ki nam delajo težave in tist, kar v bistvu iščemo pri programu SWIT. Tako da vabljeni na dogodke, ko bojo. Ja, moram priznati, da se mi tale vaša stran zelo dopade. Mislim, izredno pregledna je. Tudi dobro, to, da ima za slepe in za vse ostale ranljive skupine. In sem si zdaj odprl stran za tale vprašanja. In bi zdaj kar mogoče tukaj iz teh mal postavil ene dva vprašanja. Recimo, a je za sladkorne bolnike poteka kolonoskopija kako drugače, kakor pa recimo za nesladkorne? Pri sladkornih bolnikih je v bistvu zelo pomembno. Sama kolonoskopija ne poteka praktično drugače, ampak bolj priprava na kolonoskopijo je tista, ki je ključna. Kaj ti vemo, da za kolonoskopijo, ko se pripravljamo, moramo biti 24 ur brez prehrane in pri sladkornih bolnikih je seveda lahko nevarnost hiperglikemije, se pravi, če bi vzeli inzulina, normalno je velika možnost, da bi padli v hipo. A ne? In zato jim morajo osebni izbrani zdravniki dati natančna navodila, kako inzulina prilagoditi. Imamo pa tudi na spletni strani, v oddelku tam za zdravnike je pripravljen tudi priročnik za sladkorne bolnike, kjer osebni zdravnik poišče inzulin, ki oseba ga jemlje in lahko sprintanje da navodila. Ali pa seveda ima možnost tudi, da se posvetuje še svojim diabetologom. Če pa gre predvsem za neurejeno sladkorno bolezen, kjer je tveganje, da bi se doma pri čiščenju kaj zgodilo narobe, da oseba živi sama recimo, ali da je komaj dobila sladkorno bolezen, te ponovadi niti še dobro ne prepoznajo hipe. Pri takšnih je pa tudi možno upraviti pripravo na kolonoskopijo v bolnišnici. Tako da tudi to obstaja opcija. Kaj pa za nas dializne bolnike? Dializni bolniki navadno se lahko čistijo čisto odvisno. Ponovadi se posvetujejo pri dializi ali se eni se bojo čistili celo na nefrološkem oddelku, ali grejo v bolnišnico v pripravo, nekateri se pa normalno doma čistijo.
Je pa res, da jim seveda gremo na roke, da pač imajo kolonoskopijo takrat, ko dialize nimajo. Ne? A seveda. Ja, tako ja. Na tisti dan ne gre. Ne? Okay. Jaz bi pa še nekaj vprašala. Ne no, vem, če to spada sem. Jaz pa hodim, pa ne da bi bila driska, ampak včas tok velik na blato in je trikrat, štirikrat na dan in sem prav šok od tega. Celo to se mi pa nam zelo, prav, zaprav tukaj doma se mi pojavila, na morju pa sploh, kakor grem jaz na sprehod, ne bom govorila, kakšna sem hodila po Izoli. Čmo kak odgovor? Mi blato, ja, kaj to pomeni, pa je v redu blato, sem ga že dala tudi na pregled in tako. Ja. Mogoče bi jaz, ali pa Uroš, izvolite. Yes. Ja. Ja, jaz, da bi težko res svetujem, kaj bi bilo lahko narobe, ne? Nisem zdravnik, to je res, ampak ni nujno, da je lih debelo črvo tisto, ki je krivo, seveda lahko je tudi zgore v želodcu, ki je nekaj, kar nam ne ustreza ali kakorkoli in potem seveda debelo črvo tudi lahko posledično. Ja, ustavi Dominika. Zdaj, prebava pri posamezniku je zelo individualno usmerjena, tako da v bistvu omenjala ste, ko spreminjate okolico ali pa prehranske navade, se pri vas pojavijo določene spremembe, ker glede na to, da ste tudi povedala, da ste že dajala na pregled očitno nekega posebnega razloga, da se spremeni frekvenca odvajanja ali pa način ali pa oblika odvajanega blata ni bila pri vas ugotovljena, na to pa pač vpliva neke spremembe v vašem trenutnem bivanju, načinu prehrane. Tako da v bistvu, če je to moteče, bi jaz predlagala, da se o tem pogovorite s svojim izbranim osebnim zdravnikom. Je mogoče na to vpliva tudi, da ste dializna bolnica, ja. Da je najbolj pravi naslov, vaš izbrani osebni zdravnik, ki vas pozna, ki ve, kakšno zdravilo vse jemljete, da se o tem pogovorite in če bo presodil, da bi bilo potrebno pregled pri gastroenterologu, vas bo tja tudi napotil. Ja, hvala lepa. Ja, preden greš na kolonoskopijo, ne, moš odvajala jemata, ne. Zdaj, tam sem videl vprašanje, ne, ali moraš prav tisto odvajalo vzeti, ko priporoča, ali lahko kakšno drugo? Lahko tudi kakšno drugo, seveda, če obstajajo še druga odvajala, je pa res, da je movi prep tisti, ki v izkušnjah je v bistvu še manj, zato ker gre le za 2 litre tekočine. Ne? So še alternative, kjer je lahko 5 ali 6 litrov, obstaja celo možnost donatom se ščistiti, vendar bi ga mogel spet tudi do 10 litrov v kar razmeroma kratkem času. Tako da, če le možno svetujemo absolutno za movi prep, imamo dobre izkušnje z njim, tudi za osebe, ki imajo omejitev tekočin, je seveda tudi potem zaradi zmanjšanega volumna tudi bolj prijazen. Okus ima po takšni, jaz sem ga že pil, sem bil že na kolonoskopiji in je v bistvu tak bolj sladkas, kot da bi si naredil limonado in bi ti malo preveč sladkal vse skupaj. No, evo, tako. Potem je vprašanje zaprtja, če je človek zaprt, kako potem to je mati blato oziroma je to, kaj narediti? Je ponavadi, če je zaprt, ponavadi svetujemo, da si pomagajo z odvajali. Ne? Če je možno na naraven način, drugač po nasvetu zdravnika s kakšnim drugim sredstvom. Tako da ja, največkrat z odvajali. Imajo pa 4 dni možnosti, ja, ne? Da vzamejo še drugi vzorček, tako da... če se le da. Potem je vprašanje tukaj, jemljem zdravila za rečenje krvi, pa nekje sem tudi videl menstruacijo omenjeno. Menstruacija, to mislite, glede priprave na kolonoskopijo, verjetno. Tako, ne? Ja, menstruacija sama ni uvera za izvedbo kolonoskopije, zdaj razen, če gre za zelo močno menstruacijo, da so še pridružene bolečine, takrat lahko seveda termin prestavimo, v nasprotnem primeru pa se lahko uporabi tampon in se opozori medicinsko osebje, da pač vejo za to in se potem preiskava normalno lahko pravi.
Zdravila krvi. Za rečenje krvi, ja. To je pa zelo pomembno, namreč vemo, da je kolonoskopija je invazivna preiskava, če gre za odstranjevanje polipov. No, zato osebe, ki imajo zdravila za rečenje krvi, morajo slednja prilagoditi po navodilu osebnega zdravnika oziroma specialista, da ne bi prišlo do kakšnih zapletov pri odstranjevanju polipov. Predvsem pri srčnih bolnikih, a ne, ki pač imajo ta zdravila in seveda osebni zdravniki potem dajo jim navodila. No, super. Mislim, da tole je zelo dobro pregledno tukaj napisano, tako da odlično. Ne? Sej, obstaja Sonja v Brajci, imamo od Brajci navodila za slepe. Vi jim verjetno slepim, Uroš Viči, reče nekdo, jaz sem slep, imate navodila v Brajci, ki mi poslali? Ne. Takrat smo se pogovarjali, lej, Brajico toliko malo ljudi zna, ali, in nismo toliko deleč. Vem, da smo sodelovali takrat, ko so spletno stran prilagajali, so nas kontaktirali, tako da to je šlo. Jaz sem takrat kar nekaj tem našim računalniškim fantom, ki se bolj spoznajo na spletno stran, kot jaz, pa ne. Poslala, da so povedali in da smo še celo ene nasvete dali takrat in da se je to prilagodilo. V zvok smo dali v Brajico, se pa takrat potem pa, ne vem, nismo se odločili, da bi to tiskali. Lahko se pa še tudi, vse to ni nič tacga, samo meni se včasih zdi neumen, da se za tiste boge par papirjev, ko se jih natisne, to ja, računa. Ja, dobro. To je druga zadeva. Ne? Ja, okay. Ja. To v tem midva ne bova. Ja. Izvoli, Joža. Jaz bi rekel to, no, mi smo imeli takrat, ne vem, kjerega leta je bilo to, smo imeli predstavitev tega svita in tako, ki je gospa preko miniva, smo imeli prav tisto črevo napihneno tam v prostorih gorenjskega glasa in še jaz sem šel skozi tisto zadevo, tako da... Se te spomnim, Jože. V redu. Ok, še kakšno vprašanje, kakšna misel? Nič, potem se tiho... Ne, je bila ta zunkavica zelo zanimiva. Hvala, Anica. Jaz bi mogoče sam spodbudila tiste, ki ste vključeni v kakšne skupine, recimo za samo pomoč ali pa ne vem, kaj imate po društvih, da mogoče ne bi bilo slabo, da, ali pa zraven kaj štrikate, ali pa ročna dela, pa te stvari, da mogoče date predlog, da se ta kavica posluša. No? Tako, a ne, ker, da bi res to, kar imamo zdaj tukaj zbrano, res izkoristili pa med naše člane spravljali, no? Da ne bo zdaj samo tehle nas par tukaj gor, ampak da bi res, ker ta pogovor je zdaj res prilagojen slepim, posnet kot prilagojen nam, a ne? In bi bilo škoda, da ne bi tega res izkoristili. No? No, hvala ti, Sonja. Ja, to tako, no? Vsak varjeten, ki je star 50 let, dobi vabilo, pa tako sem takrat rekel, to je čisto njegovi glavi. Zdaj, ali gre na to, ali ne gre. Mene so doma zmeraj, ja, ti se vsake stvari udeležiš, pa povsod, pa to, pa un. Ampak je pa prišlo kaj na robe, so se pa mehen, a so se gledala, so se čuden sprašvali, ja, pa tako naprej. Jaz tudi pravim, da se bolj tega udeležiš, če dobimo vabilo, da pač, voda, da smo prepričani, kako je z nami, a je v redu ali ni. No, super, super. Hvala vam za tele lepe besede vsem. Hvala ekipi Svit. Izvoli, Brane. Ravno z tega vidika, ne, je bilo veliko med nami tega nezaupanja, neznanja in tako dalje. Ne. Zelo, zelo dragoceno, da smo danes še posebno, kar je Sonja povedala. Ne. No, zdaj bom pa končno prišel jaz do ključne besede. Mene je zelo veselila ta kavica, predvsem, da sem lahko jaz bil končno enkrat malo tih, ker so bili tako čudoviti sogovorniki, ki so pač povedali tisto, kar je pač bilo potrebno. Vidim, da ste res ena taka, ena v redu, entuzijastični tim, ki delate res v veselje nas oziroma za naše zdravje skrbite. Jaz vam želim še veliko, bom rekel, zdravja in energije,
da boste še naprej to furali v zadovoljstvo vseh uporabnikov, ne samo slepih, ampak tudi nas videčih. Hvala vam, da ste bili gostje, da ste si vzeli čas. Hvala vsem vam, ki ste vsak teden na teh naših Zoom kavicah. Čez 14 dni se pa spet vidimo, upam, da bo spet mi uspelo kako zanimivo temo dobiti. Tako da še enkrat hvala vsem, no, pa se vidimo kmalo. Hvala tudi strani programa Svit. Hvala. Lepe praznike, blagoslovljene praznike želimo. Hvala enako. Hvala. Srečno, adio.